studio ob 17. Lep dober dan želimo vsem, ki boste z nami prihodnjo uro v oddaji Studio ob 17. Danes, tu je teden dni po končani javni razpravi, bomo z gosti podrobneje govorili o noveli zakona o zdravstveni dejavnosti. Gostimo osrednje deležnike, ki bodo predstavili svoje poglede na predlagano ločitev javnega in zasebnega zdravstva, morebitne posledice za javni zdravstveni sistem in predvsem za bolnike. Z nami so ministrica Valentina Prevolnik Rupel, predsednica zdravniške zbornice Bojana Beović, direktorica Zavoda za zdravstveno zavarovanje Tatjana Mlakar, direktorica Združenja zdravstvenih zavodov Tatjana Jevševar in vede direktorice Direktorata za zdravstveno varstvo Jasna Humar. Pogovor vodim Helena Lovinčič. Naj vam povem, da smo vabili tudi direktorje bolnišnic, da bi predstavili konkretne težave, posledice, ki jih pričakujejo, vendar so vsi po vrsti sodelovanje zavrnili, tako iz obeh UKC-jev, celjske, novomeške, izolske bolnišnice. Potem nismo se več trudili. Očitno se nihče nima poguma soočiti. Zadeva bo, če se napovedani odhodi tudi uresničijo, namreč tudi zanje močno neprijetna. Torej, ves čas razprav o spremembah, ki jih novela prinaša, je v spredju način ločitve javnega in zasebnega zdravstva, torej prepovedano hkratno delo zdravstvenih delavcev v javnem zavodu in za samoplačniški trg, torej konec raznih SP-jev, DO-jev. Poglejmo konkreten primer. Nedavno je priznani strokovnjak, predan borec za bolnike, vodja kliničnega oddelka v Ljubljani za hematologijo, Samo Zver o svoji dvojni praksi dejal. Enkrat na 14 dni delam pri koncesionarju za druga mnenja, pa za bolnike, ki prehajajo iz drugih držav. Vi ne veste, kako to zgleda, pa še eno redko bolezen, pa se noben s tabo ne pogovori, pa sem jaz prvi, ki jim to pove. Zato rabim od pol ure do uro. In meni je tam, jaz tam moram reči, uživam kot zdravnik, ker imam čas se pomeni z njimi. No, gospod Zver in še nekaj 100 drugih, ki delajo v javnem zavodu, pri koncesionarju in pri zasebnikih, torej tega ne bodo več smeli. Gospa ministrica Prevolnik Rupel. Se pravi, zakon o zdravstveni dejavnosti uvaja regulacijo, definira javni zdravstveni sistem kot sistem, v katerem delujejo javni zavodi in pa koncesionarji. Seveda, kar si želimo, je, da do takih situacij, ki jo je ravno kar opisal profesor Zver, ne bi prihajalo. Želimo si, da bi profesor Zver v javnem sistemu imel dovolj časa, da se posveti vsakemu bolniku, ne pa, da se to dogaja samo pri koncesionarju. Tako da si pač želimo čisto jasno zregulirati, kaj kdo lahko kje počne in da zdravniki svoje delo opravijo v javnih zavodih in pa potem seveda, če je potrebno, tudi pri koncesionarjih, ki so definirani v javni zdravstveni mreži. Torej, za gospoda Zvera je konec in tudi za vse druge, ki delajo na tak način. Ne boste, recimo, glede na javno razpravo, vem, da ste dobili na desetine ali stotine pripomb, različnih komentarjev, točno to, o čemer sva zdaj govorili, spremenili. Torej, koliko sem razumela, profesor Zver dela pri koncesionarju. Ampak samo plačniško. Ja, tega ne bo več mogel, ja. Gospa Bojana Beović, zdravniška zbornica in tudi druge zdravniške organizacije, predlagate umik novele, saj pričakujete nekako katastrofalne posledice za javno zdravstvo. Danes ste tudi objavili rezultate ankete, ki ste jo izvedli med zdravniki in zobozdravniki. Kaj iz nje izhaja? Torej, lepo pozdravljeni. Iz ankete izhaja, da bo 16% zdravnikov, ki delajo drugje, zapustilo državni zdravstveni sistem in tudi med tistimi, ki pa so delno zaposleni, tudi to ne bo več mogoče, da bi bili v državni bolnici delno zaposleni in potem bi delali še kje drugje. Od teh pa to napoveduje 23%. Te številke so lahko v tej situaciji
regulaciji pretirane, ampak tudi, če jih razpolovimo, gre za zelo veliko število zdravnikov. Zlasti pričakujemo, da bo problem pri nekaterih strokah, pri nekaterih vrhunskih strokovnjakih in pa seveda na manjših oddelkih splošnih bolnišnic, kjer zadošča, da odide en specialist. Recimo, če je danes okoli 5400 zdravnikov v javnih bolnišnicah, to lahko pomeni, če je 10% 500 odhodov, ne? To so kar... Lahko, to so kar velike številke, torej tisto, kar upozarjamo, je zlasti, da bi taka novela vodila v resnici v privatizacijo slovenskega zdravstva, v okrepitev tega tržnega dela zdravstva. Da razčistimo, gospa ministrica, torej tudi, če recimo veliko zdravnikov je danes tako, da dela recimo 20, 60, 80 odstotkov zaposlenih v javnem zavodu, pa ne vem, potem preostalo, da je zaposlen, ne da dela po SP-ju ali DOO-ju pri drugem recimo koncesionarju ali zasebniku, torej tudi zanje to ne bo več mogoče. Se pravi, vkolikor bo želel nekdo, ki je zaposlen 40% v javnem zavodu, da zavodu delati drugi, bo seveda lahko za to zaprosil, vkolikor seveda lastni delodajalec mu bo moral ponuditi 100% zaposlitev, vkolikor je ne bo sprejel, mu delodajalec verjetno ne bo dal soglasja za delo drugi. Torej, tudi ta delna zaposlitev ne bo mogoča več, recimo. O tem bomo še razmislili, v kakšnih primerih bi te delne zaposlitve morda prišle v poštev. Glede na številne komentarje, ki smo jih dobili iz javne razprave, morda obstajajo načini, da se ta delna zaposlitev lahko upošteva. Mogoče za posebne stroke, kot je bilo rečeno? Morda, ja. Gospa Bevč, glede na to, da se tudi sama predavateljica na fakulteti, ali lahko bi takšna ureditev, kot je zdaj predvidena, recimo zamajala pedagoško delo, namreč številni zdravniki so ja, na vseh teh institucijah? Številni strokovnjaki, jaz konkretno ne, sem 50% zaposlena na kliničnem centru, 50% na zbornici in 10% dodatno na medicinski fakulteti. Ampak pred funkcijo na zbornici sem bila pa 80% zaposlena v kliničnem centru in ostalo na fakulteti. To pomeni, da bi mi moral po tem zakonu moj delodajalec ponuditi 100% zaposlitev, ki pa jaz seveda ne bi želela sprejeti, ker želim dodatno delati na fakulteti. Tega zakon ne razlaga na način, da bi omogočil tej veliki večini zdravnikov, ki delajo kot profesori, kot docenti, v bistvu takega načina fleksibilne zaposlitve, ki pač omogoča desetletja v resnici klinično izobraževanje študentov. Ste razmišljali o tem, recimo gospa ministrica, kaj se lahko zgodi, da ne bo praktično potem ali profesorjev ali pa... Ja, seveda smo razmišljali. Se pravi, takšno delo, ki je povsem drugačno od kliničnega dela, po mojem, mora biti mogoče. A ne? Se pravi, moramo omogočiti pedagoško raziskovalno delo. To se mi ne zdi tako veliko vprašanje in tak velik problem v tem zakonu. Boste potem takem najbrž v tem smislu popravljali novelo? O tem razmišljamo, da. Gospa Tatjana Mlakar, tudi na Zavodu za zdravstveno zavarovanje ste opozarjali na morebitne izpade določenih dejavnosti, recimo razne konzultacije pa izvedeniška dela. To je vse v bistvu na nek način samoplačniško oziroma kako? Ja, dobro dan, pozdravljeni. V zvezi s tem smo opozarjali samo, da se naši zdravniki izvedenci izločijo iz teh vsebinskih okvirov, ki pač delujejo izven kliničnega dela, drugače načeloma pa Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije podpira ta načelna izhodišča in usmeritve, ker tudi na nek način vse skozi izpostavljamo našo težnjo za ohranitev javnega zdravstvenega sistema, kar na nek način pomeni tudi, da je pač potrebno začeti upravljati mrežo javne zdravstvene službe, da je potrebno pripraviti ustrezno plačno politiko, ki bo nagrajevala, se pravi,
produktivnost, kar pa pomeni, a ne, v prvi fazi to, da je treba postaviti tudi obseg efektivnega dela za redni delovni čas in tudi potem določiti pogoje, kdaj pa so pogoji zadoščeni, da nekdo lahko pridobi soglasje za delo drugje, ker bi res želela izpostaviti, da imamo zdaj v sistemu tudi primere, ko zdravniki v določenem obsegu so izjemno, izjemno obremenjeni, drugi pa bistveno manj, a ne, ker imamo ta sistem uravnilovke, kar ni v redu, a ne, to zagotovo ni v redu in v vsakem primeru je treba v sistem postaviti nek red, a ne, in hkrati narediti tudi korak naprej, kar tudi ta predlog novele predvideva, da začnemo dejansko dosledno spremljati stroške, odhodke, po zavarovanju si, po pacijentu, po primeru, kajti le to je lahko osnova za realne cene, ki nam jih toliko krat očitajo. Sej zato smo želeli povabiti tudi direktorje konkretnih bolnišnic, da bi ravno o tem recimo povedali. Gospa Tatjana Jevševar, gotovo tudi na združenju direktorji razpravljajo in torej o tej noveli, ali jih skrbi recimo, kaj se bo uresničilo recimo te napovedi zdravništva, če se bodo, ali testirajo recimo razpoloženje v svojih hišah, ali izražajo kakršnokoli skrb. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem. Kar se tiče izražanja podpore ali ne podpore temu zakonu, lahko rečem, da smo pripravili na združenju skupaj seveda, združenje so vsi direktorji vseh javnih zdravstvenih zavodov, pripombe na pač to novelo zakona, s katero želimo predvsem popraviti zadeve mogoče tam, kjer ugotavljamo tveganja in na katera tveganja opozarjajo seveda tudi direktorji, ki seveda testirajo vzdušje v svojih hišah, se o tem pogovarjajo in tudi prenašajo svoje ugotovitve oziroma bojazni na samih sestankih na združenju. Tako da obseg naših pripomb je relativno dolg in če se obrnem na to, kar je bilo sedaj govora, naj rečem naslednje. Da, potrebno je meriti, je potrebno tudi ločiti oziroma usporediti pogoje delovanje obeh sektorjev javnega sektora, kar pomeni koncesionarje in javne zdravstvene zavode. Ne nazadnje to lahko pogledamo zelo blizu čez mejo, to so že uredili, sicer imajo podobne težave kot mi, ampak pot je jasna. Definitivno je takrat, ko se država odloči za oba sektorja v javnem sektorju, oba dela tega sektorja, koncesionarje in javne zdravstvene zavode, smiselno urediti sistem tako, da so komplementarni, ne, in seveda vsi skupaj prispevajo k uspešnosti pač tega zdravstvenega sistema v državi, kjer delujejo. In zato je potrebno te pogoje poenotiti, predvsem pogoje delovanja in financiranja, in kajti ostali pogoji so trenutno v Sloveniji generirani z lastnino, kar pomeni, da koncesionari delujejo po načeljih zakona o gospodarskih družbah, vsi ostali smo javni uslužbenci in ujetniki, bom rekla, zakona o javnih financah in vseh vse regulative, ki iz tega izhaja. To so najbrž koraki v prihodnosti, v tem trenutku pa mislimo, da je smer zakona prava, pač opozarjamo na korektivne ukrepe, ki morajo biti in tudi varovalke v zakonu za to, da regulator lahko glede na situacijo, ki se bo zgodila, tudi ukrepa in mislim, da je ta smer vsekakor prava. Gospa Bevič, včeraj ste obiskali Mursko Soboto. Direktor Dušan Kovač je dejal, da ne delajo nikakršnih simulacij. Kaj se bo zgodilo, če bi bila novela takšna, kot je sprejeta? Ne? To smo slišali njegovo izjavo. Kakšne občutke ste imeli vi tam? Torej,
različne, nekatere stvari so v Pomurju zelo dobro urejene, nekateri zdravstveni domovi delujejo zelo dobro, imajo sicer skrb, kako še naprej približevati specialistično ambulantno dejavnost, to je bila izjava, mislim, da kar treh direktorjev lokalnih zdravstvenih domov, ker bo to seveda bistveno oteženo. Po drugi strani seveda pa nihče v državi ne dela projekcij, kakšna bo posledica, tudi predlagatelj zakona ne. Zgodilo se pač bo, kar se bo zgodilo. Jaz mislim, da gre za znatno preveč občutljiv sistem, da bi ostali pri takih trditvah. Namreč te ali zdravstveni domovi se bojijo, namreč tukaj so bile velike naložbe, da so ljudem približili različne specialistične dejavnosti, ampak zdravniki so pa hodili od drugod k njim delati, ne? Res je, zdravniki so hodili praviloma iz bolnišnice. Zdravniki je v bistvu čisto tudi strokovno, ne samo za dohodka, zainteresiran, da na eni strani dela neke bolj kompleksne primere pri hospitaliziranih bolnikih in nekaj opravi neke rutinske ambulante približane pacijentom in na ta način v bistvu naredi tudi neko triažo na eni bolj specialistični ravni kot recimo družinska medicina. Skratka, to bo gotovo oteženo. Tega se bojijo, kupili so opremo, zgradili prostore, stvari dobro funkcionirajo, tudi bolnišnica nima kakšne posebne težave, da zato recimo programi v bolnišnici ne bi bili opravljeni, ker ljudje ne bi delali ničesar dopoldne, to je res taka populistična floskula, da če gleste gledati podatke, ne zdrži, ampak skratka, treba bo to urediti, da bo naprej funkcioniralo, tudi tako, da bodo zdravniki zainteresirani še naprej to delati. Seveda lahko bodo delali, če bodo v svoji matični ustanovi opravili tisti obseg in delovne obremenitev, kot je ta naložena. Gospa Jevšovar, ali direktori vedo, kako izvesti recimo to meritev efektivnega dela, kakšna je obremenitev, kako bodo izvedli te analize, da bodo potem na tej podlagi dovolili delo drugje v javnem zavodu? V dani situaciji metodologija merjenja še ni znana, kot pa vem, se zadeva testira, namreč že poteka merjenje v določeni bolnišnici in jaz pričakujem, da se bo to implementiralo v sistem. Dejstvo je, da merjenje mora biti, produktivnost izmerjena mora biti, sicer se dogajajo takšne anomalije tudi na področju produktivnosti, kot so se dogajale v letu 2022 in 2023, ko je v bistvu produktivnost generiral sistem financiranja in to pač žal ne more biti in zato pač regulator mora poskrbeti, da je produktivnost primerljiva. Dobro, gospa ministrica, prvič to simulaciji niste delali, torej ne veste, za kakšne so bodo posledice, če bo pač uveljavljena novela tako, kot je, pa lahko morda še poveste, kako je s to metodologijo oziroma merjenjem produktivnosti dela, efektivnega dela. Ja, kar se tiče merjenja efektivnega obremenjenosti, se strinjam z sogovornicami, pač treba je postaviti metodologijo. Kot veste, smo že začeli z merjenjem oziroma postavljanjem te metodologije v večjih bolnišnicah. Metodologije so bile približno podobne, ko smo jih soočili oziroma pripeljali vse, da nam to metodologijo svojo razložijo, da so se izmenjale bolnišnice med sabo, dobre prakse. Sedaj smo izbrali eno bolnišnico pilotno, kjer se pač skušamo lotiti res prav na dejanskih podatkih. Se pravi, izgradnje. Štetje dela ali kako bo to potekalo? To že poteka. Bolnišnice imajo to že, v bistvu elektronski sistem, to ni nekaj ročnega ali pa v papirju, to je pač elektronsko beleženje, ki je že sistem za to postavljen. Potrebno je samo metodologijo doreči, s čim jo primerjati in potem tudi v bistvu implementirati v vse bolnišnice. In povedati, na primer, najbrž, da koliko more biti dela opravljenega. Ne? To bo najtežje, verjetno. Ja, seveda, samo najprej moramo sploh dobiti podatke, da vidimo, kaj je, kakšne so razlike. Zdaj vsak direktor res gleda, vsak predstojnik verjetno najbolje ve, kaj je potrebno narediti. Tako da verjetno pol nekega, rečemo temu,
recimo neke točne številke, kaj je potrebno narediti, tudi če je to več dejavnosti, se zdravniki ne delajo ves čas samo enega opravila, se bo zagotovo dalo tudi s pomočjo stroke nekako določiti. Pri tem bi želela še samo poudariti, ko smo se pogovarjali o specialističnih ambulantah, da zakon o zdravstveni dejavnosti seveda poudarja oziroma omogoča večje povezovanje zdravstvenih zavodov med sabo. Tako da recimo neka bolnišnica, kot je Murska Sobota, seveda lahko ima ambulanto specialistično v zdravstvenih domovih in tudi ti zdravniki lahko v tej ambulanti delajo. Seveda je pa to mal drugačen pristop. Recimo v, na Koroškem že razmišljajo o tem, da bi splošna bolnišnica Slovengradec specialistične ambulante odprla v zdravstvenih domovih, se pravi Dravograd, Radle in s tem približala še dodatno te storitve bolnikom. Seveda pa ne bo to delo potekalo na tak način preko popoldanskega SP-ja, pač pa bo potekalo, da se z sporazumom med bolnišnico in zdravstvenim domom, kjer bo zdravnik iz bolnišnice popoldan tudi upravljal delo v tej ambulanti. In v bistvu to ministrstvo pozdravlja in spodbuja. Nismo mi proti takemu načinu upravljanja dodatnega kako dela. Kako bo pa plačan, recimo, tak zdravnik, ki bo delal v zdravstvenem domu in med delovnimi, torej med javnimi zavodi bo ta pogodba sklenjena? Tako je predvideno, da bo ta pogodba lahko med zdravstvenimi zavodi, seveda, vkolikor bo to neko dodatno delo, veste, da omogočamo tudi delo preko podjemne pogodbe. Možni so različni načini, ki so predvideni v zakonu. Povejte še morda malce natančneje, kako razumeti to konkurenčno klauzulo. Namreč, gre za to, da zdravnik ali ne bo smel delati recimo nekje druge stvari, kot je njegova specializacija ali kot piše, ne vem, v pogodbi o zaposlitvi. Kako točno jo razumeti? Bote vi, gospa Jasna Humar. Ja, dober dan, še v mojem imenu. Ja, konkurenčna klauzula prepoveduje, oziroma to ni konkurenčna klauzula, ampak konkurenčna prepoved prepoveduje delo, istovrstno delo pri drugem delodajalcu brez soglasja prvega delodajalca. To je nekaj, kar velja za vse zaposlene v naši državi. Noben zaposlen ni izjema od tega, zmeraj je potrebno dovoljenje in zmeraj velja za enako dejavnost. Torej, zdravnik, če bo opravljal zdravstveno dejavnost in seveda zdravnik je s svojo specializacijo omejen, katere vrste zdravstvene dejavnosti lahko opravlja, če bo opravljal zdravstveno dejavnost, rabi dovoljenje od svojega delodajalca. To ni nič novega, ni nič posebnega. Edini dodatek je, da pač tega dovoljenja sedaj ne bo mogu dobiti za čisto samoplačniško zdravstveno dejavnost in seveda, da nekoliko zaostrujemo pogoje, kdaj lahko zdravnik to dovoljenje pridobi, ali pa niti ne zaostrujemo, mogoče bolj natančno definiramo, postavljamo načine merjenja in tako naprej. Zato tudi pravzaprav opravljanje pedagoške dejavnosti ali pa opravljanje izvedeniške dejavnosti, ki nista zdravstveni dejavnosti, ne predstavlja problema, ker kar se tega tiče, zdravniki v resnici nimajo nobene prepovedi, ker je to dejavnost, ki jo ne opravljajo pri svojem primarnem delodajalcu. Gospa Bijovič, ste želela? Ja, se je že dr. Humarjeva povedala in del te dejavnosti bo prepovedan. To je to, kar je omenil profesor Zver, omenjali so pa tudi še številni kolegi. Dobesedno prepovedan, torej niti ljudem ne bo omogočeno, da bi lahko do ene take storitve prišli od vrhunskega strokovnjaka, ki v Sloveniji obstaja. Kaj to pomeni? Da lahko kakšen primer še poveste mogoče? No, primer, ne vem, vse te ambulante, ki se izvajajo, recimo klinični center, ima zaposlene številne profesorje, ki anketa je pokazala, da 40% je dela samo 10% delovnega časa drugje, torej ki enkrat na teden, enkrat na 14 dni opravljajo še samo plačniško ambulanto za zainteresirane paciente. Se pravi tisto, kar je njegova specializacija? To je njegova specializacija, v bistvu je to, tako kot je tudi
profesor Zver zelo lepo povedal, ljudje si želijo posebej pogovor, želijo zato nekaj plačati, strokovnjak v Sloveniji obstaja, to delo je lahko regulirano, vendar bo zdaj prepovedano. Mi smo pogledali en primer, jaz ne vem, če ste se pri pisanju tega zakona zgledovali sicer po kakšni državi ali pač ne, no, mi smo pripravili en posnetek, kako je ta dvojna praksa urejena v Avstriji, ker ste to že omenjali. Naša dopisnica iz Avstrije, Petra Kozgnamuš, je preverila, kako avstrijska zakonodaja razmejuje delo zdravnikov v njihovem javnem in zasebnem zdravstvenem sistemu. Tudi v Avstriji se soočajo s pomankanjem zdravnikov, njihovi odhajajo v Švico, v Nemčiji, seveda tam, kjer so bolje plačani. No in prisluhnimo izjavi namestnika direktorja Avstrijske zdravniške zbornice dr. Kristoferja Steinkerja. Das hängt vom Bundesland ab. Also zum Beispiel in Wien ist das kein Problem. Ja? To je odvisno od zvezne dežele. Naprimer na Dunaju to ni noben problem. Če denimo na Dunaju nekdo dela v javni bolnišnici, lahko popoldne dela tudi v zasebni kliniki. V drugih zveznih deželah, naprimer v Zgornji Avstriji, to ni možno. Skratka, v nekaterih deželah je to možno, v drugih ne. Na Dunaju je v največjih bolnišnicah tako, da je delovni čas od 7 do 13. Prepovedi sekundarne zaposlitve ni. To pomeni, da če nekdo po rednem delovnem času opravi še nočno izmeno, lahko drugi dan dela zasebno. Kirurg lahko denimo po opravljenem delu v splošni bolnišnici operira v zasebni kliniki, nima prepovedi sekundarne zaposlitve. Tudi avstrijsko javno zdravstvo se sooča s pomankanjem zdravnikov, vendar je to tudi motivacija zanje, da lahko popoldne delajo v zasebni kliniki ali ambulanti. V drugih deželah, denimo v Zgornji ali Spodnji Avstriji, je zelo malo zasebnih klinik in je javno zdravstvo zelo močno. To je torej druga struktura oziroma izhodišče. Tam imajo prepoved sekundarne zaposlitve. Seveda se je tudi na Dunaju razvila politična razprava o tem, da naj bi zdravniki med delovnim časom v javnih bolnišnicah odhajali delat v zasebne klinike. Dunajski svetnik za zdravstvo je tudi dejal, da zdravniki v Dunajski bolnišnici ne bi smeli delati le za polovični delovni čas, 20 ur na teden, temveč za polni delovni čas, 40 ur. Kaj delajo popoldne, pa jim je vseeno. Tudi o tem je tekla razprava. No, gotovo so še druge možnosti, tudi drugod, recimo v Italiji, Nemčiji primankuje zdravnikov. Torej, ali ste se zgledovali? Zdaj, jaz ne vem, kdo je pisal pač ta zakon, najbrž ga niste sama pisali, gospa ministrica. Kako je nastal, recimo, ste imeli neke modele? Jaz seveda nisem sama pisala tega zakona, sama, ko sem že večkrat povedala na ministrstvo, ne morem narediti nič, zato imam ekipo in z ekipo pišemo zakone. Več zakonov imamo, več različnih ekip, ki pri tem sodeluje. Zdaj, kot pri vsakem zakonu, smo naredili pač primerjalni pregled po državah. Zdaj, da bi se zgledovali točno po eni od držav, to ne drži, smo pa seveda pogledali po različnih državah, kakšne ureditve tega sistema imajo. Če lahko še samo povem, čisto da bi bil katera država točno taka, da bi se lahko v celoti po njej izgledovali, je zelo težko. Zakaj? Zato, ker pri nas imamo koncesije. Teh v večini drugih držav ni in ravno te koncesije nam nekoliko otežijo celotno situacijo in celotno primerjavo tudi z drugimi državami. Po eni strani je to, da se recimo, to kar smo slišali zdaj iz Avstrije posnetek, da se dovoli zdravnikom tam delo pri zasebnikih, a ne so nekako gospodarske družbe pri nas tudi že koncesionari, kot je povedala gospa Jevševar, čeprav financirani so pa iz javnih sredstev, ne se pravi se strani ZZZS-ja. Tako da mi imamo vse eno neko posebnost tukaj, ki jo je bilo potrebno upoštevati in zato smo tudi definirali javni sektor tako, kot smo ga in na tem potem gradili to regulacijo zdravnikov, da bi zagotovili pač čim boljšo dostopnost. No, prej sem vas vprašala, če ste delali kakšne simulacije, kaj se bo zgodilo?
Zdaj simulacije, seveda v tem primeru lahko zberemo vse podatke, o storitvah, koliko zdravnikov ima odprt SP, koliko storitev se po posameznih dejavnosti naredi v javnem zasebnem sektorju, tako da imamo neko tako oceno, kaj bi se lahko zgodilo, vendar simulacijo, kaj se bo zgodilo, je zelo težko narediti, ko sem že večkrat povedala, ker ne vemo, kako se bodo zdravniki odločali. Tudi anketa, o kateri smo veliko razmišljali, pa zdaj vidim, da jo je naredila zdravniška zbornica, je, kot sem že rekla, v tej situaciji je vprašljiva, ne, zato ker se pač ljudje čisto normalno, tudi zdravniki, bojimo vsake spremembe, ne, in najboljše je, da ostane tako kot je, ker smo sigurni, kaj, kako bo šlo naprej. Ja, tako da, če bi delali anketo, bi morda to morali narediti veliko prej, ne, ne pa zdaj, ko je bila ta sprememba že najavljena in smo seveda že vsi v pozoru, kaj pa bo ta sprememba prinesla, kaj bi naredili, da ustavimo. Ne. Tako da v tem vzdušju delati anketo je pač, no se še tudi gospod pa dr. Bejovičeva povedala, da lahko razpoloviš, je, tako, recimo. Ja. Še vedno. Ja. Ampak še vedno, ja. Ja. Gospa Mlakar se je javila še prej. Ja, želela sem tu, to, kar je ravno kar ministrica rekla, ne, spremembe so vedno boleče, ampak v trenutni situaciji, v tem našem zdravstvenem sistemu so tele spremembe nujne in to samo eksistenčne, s katerimi bomo uredili trenutne anomalije. Naj to argumentiram. Od leta 2019 do 2023 smo v zdravstveni sistem dodatno vložili milijardo in pol. Od leta 10 let nazaj je v zdravstvenem sistemu za 55% več zdravnikov. Čakalne dobe nam rastejo. Število brez osebnih zdravnikov, zavarovanih oseb, nam narašča. Napotovanje, to pravijo dejansko kliniki neindiciranih napotovanj na specialistični nivo, je v 30-40%. Se pravi, da mi moramo eksistenčne osnovne stvari urediti in sicer tako, da bo čim manj boleče in da bomo vse te finančne transfere in vse kadrovske transfere, ki jih da dodajamo zdravstvenem sistemu, spremenili v učinkovitost, v produktivnost, s katerim bomo zadovoljili vse tiste potrebe naših zavarovanih oseb. In to lahko naredimo samo s primerno organizacijo in upravljanjem sistema na nacionalnem nivoju in nižje. A ne? In se strinjam, da je potrebno pripraviti neke osnove, efektivno delo v rednem delovnem času, tudi zaradi tega, da ne bodo nekateri prizadeti, ker delajo bistveno več zdaj, kot dela nekdo drug, tu se moramo strinjati, ampak tudi zaradi tega, da bodo imeli možnost delati kje drugje ali pa v javnem zdravstvenem zavodu za dodatno variabilno nagrajevanje. In ko govorimo o tem našem javnem zdravstvenem sistemu, ja, sestavljanje iz javnih zdravstvenih zavodov in koncesionarjev, ampak vedeti moramo, da koncesionarji so bili postavljeni v javni zdravstveni sistem kot dopolnitev javnih zdravstvenih zavodov z omejenim obsegom dejavnosti in obsegom, fizičnim obsegom dela. Mi smo pa z nekimi nesistemskimi ukrepi, enega je gospa Jevševar omenila, ne, plačilo po realizaciji leto 2022-2023, dejansko omogočili hiperprodukcijo nekih storitev, ki niso bile tiste nujne za življenjsko ogrožujoča stanja, ampak sej to smo pa naredili analizo, ne, naprimer ekstremno je porastla slikovna diagnostika, ne, recimo. In to je nujno nares, da mi uredimo delovanje sistema. Potem se bomo pa pogovarjali tudi o vseh ostalih specifikah. Gospa Bejovič, vi ste odkimali.
nekako? Ja, se jaz zelo strinjam z gospo Mlakar. Treba je upravljanje izboljšati na vseh nivojih in potem seveda tudi meriti, koliko kdo zdravnik naredi. To je zelo občutljivo področje, ampak ne bom rekla, da se absolutno ne da. Seveda, zakon predvideva, da se bo ta storilnost merila samo pri tistih, ki bodo zaprosili za delo v tam se bo merila, tako piše. No, gospa Humarotki mala, pa gospa ministrica upam, tudi. Upam, da je tako. No, koncesije smo že zdavnaj povedali, da niso v bistvu nekaj, kar je sploh potrebno. Če ima zdravnik licenco, če ima primerne pogoje za delo in če obstaja v mreži neka vrzel oziroma ima zavod program, da bi to lahko financiral, lahko tak zdravnik začne z delom na tem področju. Ne potrebuje dovoljenja župana ali dovoljenja posebej države. Dogovori se s plačnikom, očitno, ker gre za javnega plačnika, je to njegovo delo potrebno. Ima pa seveda vse pogoje, da ga izvede. Tako da žal za spremembe so potrebne in mi se jih zelo zavedamo, zdravniki. Večkrat smo razpravljali na zdravniški zbornici in pravzaprav ponavljamo ene in iste stvari, ki pa v zakonu niso naslovljene, torej začeti je treba z izboljšanjem upravljanja zdravstvenih zavodov in izboljšanjem pogojev dela za zdravstvene delavce, ki se potem seveda bodo odločali glede na strokovne preference, ne pa na glede na tako neravnovesje v plačilu, ki se pa zdaj želi ohranjati, torej prepovedati, zmanjšati, omejiti. To zveni iz zakona. Gospa ministrica. Ne, jaz ne mislim, sem če bi lahko še na ja, spomlaka. Ja. Se mi zdi, da se je odprla ena zelo dobra tema, ne, zato ker efektivna obremenitev se bo merila pač za vse, na splošno za bolnišnice. To bo pač za vse zaposlene, je potrebno meriti efektivno obremenitev, ne samo za tiste, kar, niti, tako. Treba je pač meriti za vse, da, tako da tudi vemo povprečje, da vemo odstopanja, da vemo primerjave po enaki metodologiji za vse. Zdaj, kar sem pa želela dodati, je pa, da mogoče vseeno ta zakon gledamo čisto izolirano, pa ni prav. Nekje je pač treba začeti urejati zdravstveni sistem. Zdaj, absolutno je potrebno več narediti na upravljanju, mi se tega zavedamo in absolutno tudi bomo naredili več na upravljanju. Enkrat je že zakon bil pa tako in nekatere rešitve tam noter niso tako slabe. Jaz nimam nič proti tistim zakonom, ki so bili pripravljeni v preteklosti, da jih potegnemo spet na plano, pa pogledamo, kaj je dobrega v njih, pa gradimo na njih. Istočasno je pa tudi treba poleg tega delati na drugih stvareh, a ne recimo na plačnih modelih in tam zavod recimo zelo veliko dela, vemo, da se pripravlja prenova tega SPP-ov, no, skupin primerljivih primerov, to je skupin, to je plačila za storitve v bolnišnicah, potem pripravlja se prenova glavarinskih količnikov. Je pa res, da morda je v preteklosti šlo ta prenova plačnih modelov nekoliko prepočasi, da so se cene mogoče prepočasi prilagajale, ker se pravi razvoj medicinskih tehnologij in načina obravnave je zelo hiter. A ne? In to je ena taka stvar, ki morda je nekoliko spremenila strukturo cen in zaradi tega je prišlo tudi do določenih nepravilnosti v sistemu. Vas bom potem še vprašala za koncesionare. Gospa Jevšar, vi ste se želela tudi nekaj pripomniti. Ja, rada bi se mogoče odzvala tudi na to, da bil je fokus na teh samoplačniških storitvah. Vsi poznamo podatke, da samoplačniške storitve, torej realizacija iz te tržne dejavnosti v javnih zdravstvenih zavodih je povprečna 3%, kar pomeni, znotraj da nima javnih zavodov. Tako. Pač na trgu zaslužijo 3% celotnega prihodka, kar pomeni, da ni omembe vreden. Ne? Je dejansko bombonček ob vseh ostalih pogojih, ampak ni tisto, da bi se lahko fokusirali nanj. Kar se tiče zakona in samoplačništva in prepovedovanja na tem segmentu, in to tudi iz tega razloga ugotavljamo na združenju, in smo podali pripombo, da ob vseh ostalih reguliranih sistemih delovanja lahko sprostimo mogoče tudi ta samoplačniški del,
prvič iz tega razloga, ker je v strukturi celotnega prihodka manjši, drugič zato, ker je samoplačnikov v Sloveniji malo in lahko to potrdim tudi v končni fazi za določen del koncesionarjev. In sicer za tiste, katerih imajo podatke o poslovanju za leto 2023 pridobljenih na AJPES. Oni pridobivajo povprečno 75% celotnega prihodka iz javnih sredstev in v tem je problem. Distribucija javnih sredstev je problem, ne pa distribucija in zaslužki na samoplačniškem sistemu. Zakaj pravite, da je problem? Iz tega razloga, kajti ti prihodki so se pridobili tudi na način, da so imeli dogovorjeno koncesijsko pogodbo za določen del tima, ki bi jo pomembno povečan zaradi neregulacije z zaposlenimi iz zdravstvenih zavodih. Tudi iz tega upravljanje in slabosti pri upravljanju izvirajo, kajti če imaš izjemno pomankanje kadra, težko upravljaš in težko organiziraš. Ne trdim, da je to izhodično, da ni, bom rekla, vrzeli v upravljanju. Delamo tudi na združenje na tem sistemu, ampak dejstvo je, da so se anomalije predvsem v teh dveh letih, o katerih sem govorila, pokazale na tem segmentu izjemne. Ne? To so že govorili posamezniki, zato je regulativa na tem segmentu potrebna. Da, potrebna je pa na drugi strani tudi korenček za zaposlene v javnih zavodih, da kar pa pričakujemo ne? Tudi od novega plačnega sistema. In pa naj tukaj omenim tudi to, da ne samo to, da so se selila pomemben del javnih sredstev koncesionarjem tudi na ta način, ki sem ga omenila. Dejstvo je to, da se je treba zavedati, da imajo tudi pravico razporejati presežek za lastne namene po lastni presoji, ne? In tam je bila profitabilnost tudi do 40%. Če upoštevamo, da je v tem primeru 75% prihodka iz javnih sredstev, lahko hitro ugotovimo tudi strukturo tega dobička, ki je šla za namen, za katerega ne vemo, zakaj ne vemo, ker ni niti regulative in obveznosti poročanja prihodkov in odhodkov iz javne službe pri koncesionarju za razliko od javnih zdravstvenih zavodov. In ta zakon v celoti, skupaj še najbrž s tistimi, ki prihajajo, ureja to področje celovito, upamo. No, zato ste se, gospa ministrica, lotili tudi regulacije koncesionarjev. Rekli ste, nujni so, potrebni so, zato nekako pred meseci ste dejali, da jih seveda ne bomo izgubili, ampak da jih boste regulirali in to delate. Tako je, tako kot je že povedala ravno kar gospa Jevševar, kot prvo jim nalagamo to obveznost poročanja. Se pravi, ločiti je treba prihodke, ki jih dobijo iz javnih sredstev, se pravi od plačnika, od Zavoda za zdravstveno zavarovanje in na drugo tiste storitve, ki jih opravljajo samo plačniško. Prav tako pa je treba določiti, ker koncesionari so dejansko bili na začetku mišljeni kot dopolnilo, kot neka komplementarna dejavnost javnim zavodom in ne morejo njihove storitve narast na tak obseg, kot so narastle sedaj. Že večkrat sem povedala, da imamo dejavnost, kjer se v nekem sektorju, ne v javnih zavodih, upravi več kot polovica zdravstvenih storitev. To enostavno ni prav. In zdaj je potrebno pač gledati koncesionarje enostavno kot dopolnilo, kot dopolnitev, se pravi pri koncesionarjih se upravijo tiste storitve, ki jih javni zavodi, ki lahko upravljajo bolj zahtevne, težje storitve, zato ne morejo upravljati vseh tudi nekih drugih, ki pa je prav, da jih upravljajo koncesionarji in smo vsi veseli, da jih. In bodo morali sprejeti vse bolnike, ki želijo k njim. To piše tudi v noveli, ne? Se pravi, ne bojo smeli odklanjati bolnikov. No, recimo pa teži, lažji, kar veliko ste reči, ravno kar ste ja, rekli. Ja, znotraj svoje dejavnosti, seveda. Ne? Ampak bolj bistveno je, da mi želimo omejiti program pri koncesionarjih glede na njihovo število zaposlenih. Povedali smo, da se veliko krat zdaj storitve opravljajo storitve zato, ker imajo veliko zaposlenih preko SP-jev na razne načine, ki so seveda davčno bolj ugodni, iz javnih zdravstvenih zavodov. Sedaj bomo program vezali na število zaposlenih pri tem koncesionarjih in so koncesionarji, ki imajo ustrezno zaposlene. Ja.
Gospa Bevič, ko je bil omenjen plačni sistem in korenčki, da bi zaposlene obdržali v javnih zavodih, ste nekako odkimali, menite, da ni dovolj stimulativnih mehanizmov spodbud, po drugi strani, če jim že postavlja zakon omejitve, pa da bi pa vendarle ostali v javnem zavodu? Torej, podrobnosti ne poznam, kaj se bo zgodilo konkretno z zdravniškimi plačami, pa še z plačami nekaterih zaposlenih, ki jih nujno potrebujemo in so danes tako rekoč na minimalnih dohodkih, čeprav gre za kvalificirane zaposlene, šolane zaposlene. Konkretnih podatkov o tem ni, kolikor je znanega, te spremembe nikakor ne bodo dosegle enega evropskega standarda razmerja med recimo dohodki zdravnika in povprečnimi dohodki v državi. Skratka, ne bodo na tej ravni, kjer bodo zdravniku omogočali, kot sem prej rekla, izbiro glede na strokovne preference. Pa iz te novele vidite stimulacije. Poglejte, podjemne pogodbe, neobdavčene podjemne pogodbe. Torej, podjemne pogodbe, ki bodo maksimirane, neobdavčenost bo pomenila prednost za zavod. Lahko, da se bo to prelilo v ta dohodek posameznika, ampak tega zaenkrat ne piše. Možna bo 120% zaposlitev, to je ena pozitivnih stvari, da ne bomo govorili samo slabega, seveda, če obstaja nek vir. Skratka, ta način in to zaposlovanje potem v drugem javnem zavodu, to prehajanje, bo povezano v bistvu, če bo šlo za neko nadurno delo ali pa samo z neko stimulacijo, povečanjem obsegom dela. Tako da v bistvu nas bodo premeščali po Sloveniji, ne glede na naše preference, tako se to trenutno bere in žal mi je, ampak dejansko ne bo odločitev posameznega zdravnika, da želi delati v drugi bolnišnici, ampak se bo to zmenila samo še bolnišnica. In pravzaprav vsi vemo, da je prišlo zaradi načina plačevanja v preteklih letih do anomalij. To smo pričakovali že, ko se je to začelo. Ampak zdaj bomo zarezali v zdravstveni sistem, v delo in življenje posameznikov in na koncu v dostopnost zdravstvenih storitev. Tvegali bomo prehod v usporedni, zapravo v zdravstvo dveh hitrosti, da tako rečem, dve usporedni zdravstvi, zaradi anomalije, ki jo je treba popraviti tako, kot je nastala, načinom plačevanja, glede na to, koliko so stvari vredne, regulacijo pač dohodkov in podobno. Skratka, so mehanizmi, kjer bi se dalo to urediti in če že govorimo, da bodo številni zakoni zdaj pa končno situacijo zboljšali, res ne vemo, zakaj je treba začeti pri prepovedih in pri takih tveganjih, ki jih ta zakon prenaša. Začnimo pri menedžerskih orodjih za direktorje, pri možnosti upravljanja in na drugi strani seveda na delovnih pogojih. Spet se veste, oprema Radiološkega inštituta v Ljubljani, se je, mislim, da sam predstojnik izrazu, ali pa mogoče dr. Brecel, da je muzejska. Tudi to so pogoji dela, prostori znotraj kliničnega centra so včasih prav pretresljivi. Ja, na drugi strani so pa radiologi, zasebniki oziroma koncesionari z najmodernejšimi napravami. Gospa ministrica, se pravi ta vzpodbuda, da bi ostali v javnem zavodu, kot je povedala gospa Bijović, očitno ne kaže kakšnih velikih rezultatov, ni videti iz tega zakona, kaj dejansko bo bolje za tistega, ki bo ostal. Recimo ta konkurenčna prepoved, ne? Zunaj, kjer to imajo, recimo konkretno v Avstriji, dobi neko pogodbo zaposleni in se zaveže, da bo torej spoštoval konkurenčno prepoved, ampak potem dobi nadomestilo, to se pravi nek dohodek dodatni. Ja, se, kot sem že rekla, spodbude so seveda po državah povsem različne. Ampak mi govorimo pri nas. Ja, tako je, mi govorimo, ja, ne, vi ste omenili Avstrijo, ampak ok, ja. Če govorimo pri nas,
Kot je rečeno, tudi jaz zdaj ne poznam podrobnosti, plač, kar pač pogajanja niso končana, ne vemo, tako da to zdaj tudi jaz težko komentiram v tem trenutku, to bomo videli. Ampak kot mi je rečeno, tako na splošno se pa plače, tudi plačna razmerja urejajo in tudi plače se dvigujejo. Zdaj, kar se tiče podjemnih pogodb, je seveda mišljeno, da se ta razbremenitev davčna prenese v višje plačilo za zaposlenega. Morda ne piše pravilno, to bomo seveda preverili, ampak zagotovo je bilo mišljeno tako. Tako da, ja, delo druge, pa kot sem rekla, je dovoljeno, treba ga je organizirati. Kot veste, mi si res želimo iti v neko boljše upravljanje, boljšo organizacijo dela tudi preko regionalizacije, zato postavljamo tudi zdravstvene regije v zakonu in to se mi ne zdi slabo. Zdaj, začetek mreže. Ja, nek začetek mreže. Zdaj, kje pa točno začeti? Pač nekje je treba začeti. Zdaj, jaz ne vem, a smo obrali optimalno pot, ampak vsekakor sistema ne moremo pustiti, da gre kar svojo pot in nam stihijsko propada v bistvu pred očmi. Nekje moramo začeti. Zdaj, tudi glede vlaganja, ne, da, nekatera oprema v javnih zdravstvenih zavodih je zastarela, tega se zavedamo, predolgo morda ni bila oprema posodobljena ali pa, in se trudimo, da res najdemo sredstva, da čim prej, ampak seveda, veste, vsega se ne da naenkrat. Ne. Nekje je treba začeti, mi smo si zadali neko pot, mislim, da delamo veliko tako na kakovosti, kot na te regulaciji. Mislim pa, ne, da res ni potrebno govoriti o nekih prepovedih, omejitvah. Mi želimo stvari regulirati tudi z... Ampak tudi tako piše, ne? Ne, niti ne piše. Mi reguliramo, uvajamo konkurenčno prepoved, tako kot velja za vse poklice in za vse zaposlene v Republiki Sloveniji. Rekli ste, da bo sistem zanihal nedavno. Kaj, če se bo zrušil? Glede na podatke, ki smo jih slišali, koliko je samo plačniških storitev, je taka verjetnost pač izjemno majhna. Zagotovo pa, a veste, če se nek delež zdravnikov odloči, da bo delal nekje drugje, da bomo mrežo organizirali drugače, da bodo ambulante postavljene drugače, da bodo pogodbe sklenjene na drugačen način, ne more biti drugače, kot pa da sistem zaniha. Gospa Jošever, ste vi želela nekaj? Jaz sem želela samo to poudariti ali pa mogoče spomniti na to, pač vrste izvajalcev zdravstvene dejavnosti v Sloveniji so pač tri. Čisti zasebniki, ki jih je malo in ki sploh ne ogrožajo sistema in niso, bom rekla, z tega vidika omembe vredni, jih regulira trg namreč, ne? In seveda koncesionari in javni zdravstveni zavodi. Dejstvo je, da se tukaj pojavi vprašanje, kot vi skozi poudarjate te regulativo in prepovedi, kam iz javnih zdravstvenih zavodov. Ali to je mišljeno ali načrtovano, kar mi nimamo podatkov, da se poveča število koncesij? Ne vemo. Namreč, na združenju so naši člani nekateri tudi koncesionari in nam so povedali, da oni prostora za nove nosilce dejavnosti nimajo in da ta bazen se polni. Torej, kaj pa recimo javni zavodi, ali imajo recimo še dodatne zmogljivosti, če bi torej vsi ti ljudje ostali v javnih zavodih in bi želeli delati več, ali imamo dovolj operacijskih dvoran, imamo dovolj drugega pomožnega kadra. Poglejte, gospa Mlakar, kadar so recimo realizacije prikazane, ali je vedno so vsi programi že zdaj realizirani? Ja. Prva osnova za uspešno delovanje ali pa poslovanje je realizacija pogodbenega programa. Ne? Zdaj, trenutno ugotavljamo, a ne, točno tisti izvajalci, ki imajo tudi težave pri poslovanju, naprimer ne realizirajo akutne bolnišnične obravnave, ki je dejansko največji delež, a ne, v Mota njihovih prihodkih. Morda ravno zaradi radiologov. Ne verjamem, ni to od letos. A ne?
Tako da v vsakem primeru mi moramo optimizirati naš zdravstveni sistem in mrežo in mi jo ne moremo na novo postaviti. Mi mrežo imamo, treba je samo postaviti kriterije, kako bomo posegali zdaj v to mrežo, kakršno že koli imamo, a ne, ne tako, a ne stihijsko, ampak res na način, da bomo šli tudi v smeri specializacij posameznih dejavnosti oziroma izvajalcev zaradi tega, ker imamo omejene vire in finančne in kadrovske in prostorske in opremske. In to je treba najbolj učinkovito izkoristiti. Optimizacija, specializacija in to je prava pot. Gospa ministrica, za konec povejte, kaj boste zagotovili bolnikom. Ali se bojo čakalne vrste še podaljšale, čeprav v zadnjem času pravite, ne govorimo ves čas, ne nehamo govoriti o čakalnih dobah, a ne, da te bodo, govorimo o tem, da bodo zagotovljena 24 ur na oskrba, ampak vendarle povejte, kaj zagotavljate bolnikom, če bo zakon takle sprejet, ali je še možnost za spremembe, izjeme in tako naprej. Ja, seveda, možnost za spremembe, izjeme je še vedno je. Mi smo, veste, šele komentarje pregledujemo, mislim, da smo jih dobili tudi kar nekaj zelo dobrih z strani glavnih deležnikov in tudi ostalih, tako da absolutno zakon ne bo ostal v točno taki obliki, kot je. Zagotovo bodo neke spremembe. Ampak odstopili pa ne boste od kakšnih stvari, ne? Mislim, da je potrebno regulirati, urediti neke stvari za paciente, za vse nas, zato da bo sistem deloval dobro. Ne moremo dopustiti, da sistem stihijsko propade in to bo ta zakon prinesel. Kaj pa boste vi povedali zdravnikom recimo in tudi bolnikom, gospa Beović? Mogoče najprej tole, da smo imeli poskus, ko smo ob nespremenjenem upravljanju zdravstvenih zavodov imeli dodatna sredstva, to plačilo po realizaciji. Ni delovalo. Zdaj bomo kader zaklenili v javne zdravstvene ustanove brez spremembe upravljanja. Zelo dvomimo, da bo delovalo. V prvem primeru je bivši minister rekel, da bo šlo za eksperiment. In v drugem, kot smo tudi danes slišali, ne vemo, kaj se bo zgodilo, ponovno bomo šli v eksperiment. In jaz mislim, da to ni pametno. Treba bi se bilo lotiti reforme pri upravljanju, pri načinu, kako bomo in s kadri in z sredstvi upravljali, ne pa z omejitvami, nedovoljeni, da ne rečem prepovedi, se to je ista stvarno. Bomo pri tem danes končali. Zahvalimo se našim gostom, torej ministrici Prevolnik Rupel, Bojani Beović, Tatjani Mlakar, Tatjani Jevševar in Jasni Humar, tudi vam spoštovanim poslušalkam in poslušalcem. Če ste oddajo zamudili, je dostopna na spletni strani prvega programa in med podcasti, vabljeni k poslušanju, tudi jutrišnje oddaje Studio ob 17. Tema pa bo prihodnost planinskih koč, te so v lasti planinskih društev, njihovo vzdrževanje in posodabljanje pa je vse bolj zahtevno. Planinska društva ga sama ne zmorejo več, zaradi prezadolženosti nekateri že razmišljajo o prodaji. Želimo vam še naprej lep dan, tonski tehnik Blaž Kumše, novinarka Helena Lovinčič in urednica Nataša Lang.